videl, tudi vi vsi, koliko ljudi v vrst stoji za produkt, ki je nov in šik. To je zadnji modni krik. Še napeva, še mi dva, tja se dri nad kar se da, pol vzameva kredit, sosed pa dubo narit. Kaj je to, gledamo od vseh koncev, to pa zihr zbitje neki od Japoncev. To ni ne radio, to ni video, to ni pralni stroj za spodnega te prat. To ni radio, to ni video, to je najnovejši udel avtomat. Sliha dal, smoga na divan, Made in Nippon je gor napisan. Ko pa šalter daš na on, se zasliši prvi ton. Kaj je to, gledamo od vseh koncev, to pa zihr zbitje neki od Japoncev. To ni ne radio, tuk ni video, ni ne pralni stroj za spodnega te prat. To ni radio, to ni video, to je najlovejši odel avtomat. Sej naprej, če bo poplava, bro požar, aj če bolite glava. Sej narečem, da bo boljš, ampak to poslušal boš. Kaj je to, gledamo od vseh koncev, to pa zihr zbitje neki od Japoncev. To ni ne radio, tudi ni video, ni ne pralni stroj za spodnega te prat. To ni radio, to ni video, to je najnovejši odel avtomat. Pa zihr zbitje neki od Japoncev. To ni ne radio, tuk ni video, ni ne pralni stroj za spodnega te prat. To ni radio, to ni video, to je najnovejši odel avtomat.